Živjo in dobrodošli v drugo epizodo znotraj serije Podcast. Današnja tematika pa je motnje hranjenja. Ker je današnja tematika malo bolj taka občutljiva, moram pred nadaljevanjem samo pač reči, ne znam reči osnovnejši, tako bom rekel kar v angleščini, viewer discretion is advised, a ne? Pa še ena zelo pomembna stvar. Vse, kar bomo danes rekli, so samo neka mnenja in ne nasveti. Nobeden od nas, če se ne motam, nima nobene izobrazbe na tem področju ali pa kakršnekoli šole, tako da danes se pogovarjamo o določenih mnenjih, samo o določenih mnenjih, nobenih na sveti, tako da veste. Drugač pa, danes se mi boste pridružili dve čudoviti ženski, na moji desni Samsa Karin, nekateri tudi poznate kot moja punco, na drugi strani pa Nastja Podvratnik. Obe imate za sabo kar težko zgodbo, ki jo boste povedali v nadaljevanju. Tako da, prijem začnemo, kot vedno moram reči samo še par stvari. Upam, da boste tale intervju oziroma podcast lajkal. Se naroči na kanal, če še niste, se veste vsako soboto ob 11. nov intervju. Pa sam še ena stvar. Slovenski ambasador za Jim Beam, kdo je? Jaz, že nekaj časa, že let pa pol. Kle imate kodo, David5, vela skos in na sledeče blagovne znamke. Tako da, če si boste kaj kupili, sam da veste. To sem pač mogel povedati. Ampak ja, to je to, zdaj pa kar začnimo. Še enkrat hvala, vemo, da ste prišli. Mi za kaj? Se spodnov to reči nazaj. Upam, ne vem. Ne, najhojše je pri teh podcastih, ki še zmer nismo pogruntali, oziroma jaz nisem še zmer pogruntil v kakšen stil vodenja ali vibe naj delam, a ne? A veš, kaj mislim? Ker že prvi podcast, ko smo ga snemali, so uni cringe momenti tišine in sem samo, a moram jaz kaj reči? Ali počakam, da osebe kaj rečejo? A bo on kaj rekel, ali veš, kaj mislim tako, drugač prijem gremo, kako ste kaj, ste v redu? Ja, jaz sem okej. Kaj ste kaj danes počeli? Jaz sem delala. Jaz nisem nič delala. Tudi to je za nekaj dobro, tudi to je drugač. Kaj ste delala? V pisarni sem bila. Kaj pa delaš? Social media, par karbonarju, tako da tam sem bila. A, okej. Sva. Mrnač, najboljš, da kaj začnemo, najbolj, a? Ja. Ja. Ok. Dejmo za začetek iti kar v tole težko tematiko in sicer rad bi slišal osebno zgodbo od obeh, glede motnjem hranjenja, ne? Vse ne, kjer začne, tako da... Karin, vša želje? Meni če se zem. Kamoš Karin list? Aj, pa ja, gremo. Tri? Tri, štir. Kamen škare list. Kamen škare list. Ok. Cekaj. Ja, ti si zmagala. Ti si zmagala. Torej. Da, verjetno jaz začnem. Ok. Ok. Ja, kaj si predvidela? Ja, ok, ok. Ok. Ja, predvidela. Ja, meso se v bistvu, jaz sem bila vedno najbolj srečen otrok. Nikoli nisem imela nobenih težav s hrano. Sploh. Bila sem foodie. Doma smo izražali ljubezen čez hrano, čez kuhanje. Pol pa, jaz sem ritmična gimnastičarka, tudi med tem, in tam je nekaj pritiskov, kar se tiče na telo pa to. Ampak se mi zdi, da so se mi težave s hrano začele dogajati takrat, ko se jaz nisem dobro počutila v moji okolici. To pomeni, ko sem prešla iz osnovne šole v srednjo šolo. Jaz sem bila na osnovni šoli tako v malo obmestju, in tam ni bilo alkohola, ni bilo pitja, ni bilo trave, ni bilo žuranja. In ko sem jaz prišla v center gimnazije, je bil zame to kulturni šok. In jaz tudi cele popodneve sem preživela v dvorani, na treningih, in jaz nisem prejmela časa za take stvari. In ko sem jaz prišla v razred in se je v razredu trava, naprimer, kadila, to je bil zame šok. Jaz se nisem si znala ustvariti nekih dobrih prijateljev, nisem se znala vklopiti v družbo in takrat sem se jaz res začela tako slabo počutiti, ker nisem mogla kontrolirati okolice, počula sem se samo. In takrat sem jaz najdla eno in edino stvar, kaj kontrolirati in to je bila hrana. Tako takrat se je vse začel, pa so bili pa še bonusi, ker pač v gimnastiki jaz sem bila vedno prepričana, da bolj bom zgledala bolj stereotipično ritmičarsko, boljša bom. To je bilo moje prepričanje. In pa sem takrat postala dobesedno obsedena z občutkom omejevanja hrane, pa z občutkom tist, ki vidiš, da teža na tehtnici pada. In pol moraš za vsako ceno to številko držati, oziroma moraš iti pod
tako, tako se je par men vse začel. Pol pa sem bila ful slabo. Takrat je šlo tako downhill zelo, zelo, zelo hiter. Čez poletje, potem končala prvi letni gimnazije. Čez poletje je šlo sam še bolj nadol in ko je prišel september in sem jaz mogla nazaj v šolo, sem jaz ugotovila, da jaz ne moram hoditi nazaj v šolo. In je mami rekla, da dokar tega ne bomo rešili, ne bom hodila v šolo. In potem v mojem letu so me probali spraviti na noge, tako malo na silo. In potem sem se po enem letu nesocializacije mogla vrniti v šolo. To je bila pa največja travma. Še bolj. Pa je pa korona prišla, takrat sem na stabilni teži, pa je pa korona prišla in sem doživela tak relaps in zdaj se to od korone še kar vleče. In to je moje trenutno stanje. Karin, your turn. Ok, na začetku, to so stvari, ki sem jih jaz potem ugotovila šele, ko sem šla na terapije, ker tako prej nisem vedela, ker ko gledam nazaj zdaj, ko pač malo več vem o sebi pa to, jaz sem dejansko neke znake oziroma nagnjenja k temu kazala že dejansko v vrtcu. Zato, ker mene so jaz v vrtcu, pač jaz mislim, da zato, ker se je že pač odkar sem bila čist smehna, toliko stvari dogajalo z mojim družinskim življenjem, pa pač doma, ko smo imeli, ne vem, ločitev, pa ni bilo vse cool, pa tako. Sem isto pač ta kontrola edine stvari, ko jo znaš kontrolirati, zato, ker pač ne moreš kontrolirati svojega okolja. Moje mami so dejansko že v vrtcu klicali, ker jaz nisem hotla jesti že takrat. Pa tako jaz nisem imela razloga, zato jaz nisem bila tako, mislim, vsi so govorili, verjeten sem pač noče jesti, ker je ni všeč hrana, pa tako, ampak jaz dejansko pač nisem takrat imela nekega razloga, zato sem pač nisem hotla jesti. In tudi, ko gledam nazaj, sem pol kasneje ugotovila, da v bistvu moja mami ma že tako celo življenje isto motnjo hranjenja, za katero po moje še sama ne ve. In jaz sem v bistvu se učila neke vzorce od nje čez svoje odraščanje, ki so se mi zdeli pač normalni, ker naprimer jaz se spomnim velikrat, ko sem bila mehna, se ona prej smo šli ven, karkol pač delati, se je gledala v ogledalo, pa sem bila je zraven, pa je vedno dajala komentarje kot ful sem se zredila, zgledam ful debela v temu. In pač jaz sem kot otrok bila tako, ja, ok, tako moram gledati nase in ona je isto pač vsakič, ko se je počutila, kada se je zredila, je bila tako, zdaj bom pa jaz manj jedla. In sem bila tako, ok, to so pač neke rešitve, zato če se ti počutaš tako. In potem naprimer tudi določeni komentarji strani drugih družinskih članov, ko sem bila, naprimer jaz, ko sem bila pri dedku, sem ful rada jedla piškote in se potem spomnim tako, ko sem bila stara po moje tam okrog 10 let, ko so bili prvi ti komentarji, jo, sej, kmal boš pa mogla začeti paziti, kaj ješ, zato ker se ti bo pa poznal, kmal pa ne boš več mehna, pa se ti bo vse poznal, zdaj lahko ješ karkol hočeš, ko boš pa starejša, pa pač ne bo tako. In potem jaz se spomnim prvič, ko sem imela to željo, da zavedno začnem kontrolirati hrano, je bilo na športnem kartonu, ko sem bila stara 11 po mojem, takrat, ko se ti pač, ko vstopaš v puberteto nekako in se ti pač teža prvič v življenju začne višati. In se spomnim, ko jaz sem bila načeloma takrat najvišja v razredu in sem logično imela tudi pač več kil, kakor moje sošolke, ki so bile, ne vem, skoraj 10 cm nižje od mene in se spomnim, ko je ena moja sošolka mi rekla, da tehtam to ko slon. In jaz se spomnim, ko sem takrat pri 11 letih prišla domov in sem prvič začela razmišljati o temu, da zdaj pa moram nekaj narediti glede tega, to pa ni v redu. In potem sem približen tam že pri 11 letih, sem začela postopoma pač izključevati stvari svoje prehrane, imaš pač neke te prve stvari in to pač potem gre sam v neko spiralo, ki se ne ustavi. In potem sem pa jaz imela full trigger, ko se je pač moj oče ubil. Jaz sem 6 dni po njegovem pogrebu sem prvič bruhala in pol se to pač sam ni ustavil. Tako, pol sem bila tam okrog leta
2015-2016, tako res ful slabo. Meni je pa v bistvu to, ker sem šla v srednjo šolo, ker jaz sem isto odraščala na vasi in sem šla v Ljubljano v srednjo šolo, meni je pa to v bistvu za en čas ful pomagal. Ker sem pa šla iz tega ful nekega toksičnega okolja, ki je bilo tako že leta in leta, kaj na uni točki že ne 5 let sem v bistvu pač nadzorovala svojo prehrano in težo in tako, sem zamenjala okolje in sem se lahko za nekaj časa pretvarjala, kada je pač vse ok, ker nisem rabila kontrolirati okolja, zato ker se je itak spremenil, tako da je bilo pač pol nekaj časa boljš, ampak to je bil lih moj problem, ker jaz nisem delala takrat na sebi, jaz sem bila sam tako, ok, zdaj pač je v redu, tako da očitno je v redu. In pol sem mi pač čez čas spet te stvari ful prišla nazaj in isto med korono. Ja, korona. Jebo sem slabo, pač slabo. Ampak ja, zdaj je nekak boljš. Mogoče se mi zdi, da tukaj je kle razlika, zato ker se je tep to začelo ful prej, ne? In potem, ko si to klet v enem okolju, kjer delaš teka uno svojo rutino, pa ko je na okolje so vezani te občutki, in potem mogoče, ko v štartu zamenjaš okolje, si tako, o, neki noga, moram se ukvarjati z čim drugim, malo pozabaš te to rutino, ampak itak, na temu, kar ne delaš, pride za ta. Ja, tako da, razumem, ja. Kdaj pa ste se začeli zavejati, da imate problem in da ga morate rešiti? Kaj je bil nek moment, ko ste rekli, uf, ok, ček se malo, ustav se, to res ni ok, to vodi v prepad? Jaz se spomnim točnega trenutka in mi je ful smešen, ker, a veš, ko imaš čez celo, pač če imaš motnje hranjenja, imaš ti cel čas občutek, kada itak s tabo ni nič narobe. Ja. Zato, ker pač nisi, ful je, v tem svetu je ful ta stvar, da nisi zadost bolan, nikoli nisi zadost pač suh, nikoli nisi zadost bolan, nikoli pač ni zadost, vedno rabaš več. In jaz se spomnim, to mi je prav tako, ko gledam nazaj, mi je prav tako, what the fuck, ko je bilo že, mislim, da ene lihtam leta 2016 ali nekaj, ko sem začela bruhati leta 2014, pa jaz pač načeloma imam purgativno anoreksijo, tako da pač tudi nisem jedla. Ampak tako, pač jaz sem na uni točki bruhala večkrat na dan, leta že. Pač to je bilo tako, vsak dan, leta in leta in leta, dobesedno samo razmišljanje o hrani in o ničemer drugem, ampak takrat si itak toliko v temu, da ti ne razmišljaš o ničemer drugem. Pač to je ful težko razložiti nekomu, ampak ti hrana je dobesedno, to je edina stvar, o čemer ti razmišljaš, o ničemer drugem. In jaz se prav spomnim trenutka, ker jaz sem bila prepričana, da jaz pač z mano ni nič narobe. Jaz pač nimam ničesar, pač z mano je vse ok. In se spomnim, ko sem takrat začela, imela sem neko obdobje, ko sem bila malo boljš in sem malo več jedla nazaj in pač tvoji možgani počas začnejo delati nazaj. Dojemati. In sem prav sedela v svoji sobi in sem imela neko tako, čisto iz nikjer misel, ampak jaz bruham že par let vsak dan. To je po definiciji motnja hranjenja. In takrat sem imela prav un občutek, ko hkrati si tako, fuck, pač slabo, hkrati si pa, a veš, ko imaš un tako, ok, dejansko sem nekaj dosegla, pač I'm good enough za to. In je ti gre dobro. Ja, in je bil ful tako čuden moment, ker dejansko je bilo to po kaj nehala, mislim, začela sem kontrolirati hrano leta 2012, prvič sem dojela leta 2016, ko sem bila tako, ok, pač jaz dejansko, pač s mano je nekaj narobe. No, pri meni pa se mi zdi, da je bistvena razlika to, ker so, jaz imam teto, ki je vrsto let, like 10 let plus, imela bulimijo. Mm-hmm. In ona, se mi zdi, da ljudje, ko imamo modne hranjenja, imamo radar. Tako zelo hiter, znaš, ti gre nekdo mi po ulici, točno veš, kam pa stati se moj. Tako. In ona je videla takoj. In ona je takoj skočila. In jaz sem po, meni so se težave s hrano, te vzorci sem jih začela delati decembra. Mm-hmm. Maja, to meni pol leta, sem je že imela diagnostificirano anoreksijo. Tako da, ampak
smešen je, ker jaz se spomnim mojega prvo obiska pri anoreksiji, sem bila z mami in je ona psihiatrinja, pedopsihiatrinja rekla, o, ja, to je pa anoreksija. In se še spomnim mami, ki je tako rekla, ne, tako delat še nismo. Meni se je zelo smešen. Meni se je zelo tako, čakaj, to sem jaz nekje brala, kaj je že to, ne? In pol misliš, da je to tako joke? Misliš, da je to tako heca, ne? Pa pa, kaj gre tako downhill, downhill, downhill in si sam tako govoriš, ne, pač ne, jaz lahko to neham delati zdele, jutr, če bom jaz hotel to neha delati. Pa me pa enkrat prosim odšla od psihiatrine in sem jaz to rekla, ne, jaz, če hočem to neha delati, jaz lahko to neham delati. In je bilo dopoldan in ona reka, no, imaš kosilo čez eno uro. Dej pust mami, da ti skuha, dej ti zdaj dokaž, da ti to lahko nehaš, naj ti mami skuha in ti pojej to, kar ti je ona skuhala. In sem jaz prišla domov, in jaz tako razmišljam in niti nisem imela jajc, mami to reči. Mene je taka panika začela grabati in pa sem tako, fuck, jaz to ne moram. Ko vedno si govoriš tako, a si sam še enkrat to naredim. Yeah. Sam pa se to je sam tako malo. Yeah. In pa ugotoviš, da delaš to, ne vem, že tako 5 let. In yeah. Tako, oh. Yeah. Ja, ali pa tist, ki zjutri so pošla tehnico in je tako 100 gramov več od včeri. In ona panika in tiskate tako od znotr začne jest. In pa se tako prašaš, fak, kaj je to normalno? Ampak tako med, tako, kot si ti rekla, je to tako. Ja, kaj je pač tako dobesedno dobiš paničen napad, to je un feeling, ki ti da nekdo hrano pred tabo in veš, da moraš ti to pojesti, to je najhujši občutek v življenju. Pač to tako, sploh ne moram razložiti tega, to je prevzame tvoje celo telo in ne moreš dihati in solze se ti naberejo v očeh in dobesedno pač raj bi naredil karkol druzga, kot kar pojedu, no, zato ker pač ne moreš, ja. Pač. In postaneš pošast nazaj. Ja. In takrat to nisi več ti. In to je out of body experience. Ja, jaz se spomnim, ko jaz sem se isto tehtala na vsake pol ure na eni točki in pač, ko živiš starši, ti je pač ti to probaš skrivati. Jaz se spomnim, koliko sem bila jaz jezna na mojo mami tokrat, zato ker pač ne vem, jaz sem ošla v kopalnico na WC in saj jaz nisem mogla stehtati, sem se mogla čez 15 minut kasnej, kakor bi se drugač. Meni je bilo to tako, kako mi lahko to delaš, pač tako, kako ne razumeš, da jaz rabam to zdaj narediti, tako grozen feeling, obupno je. Men so enkrat vzel baterije ven iz kuhinske tehtance. To je, jaz sem mislila, da bom nekoga pretepla. Ja, ampak je, hvala Bogu, jaz sem imela že izpit za avto. In sem se sedla v avto. Jaz sem šla kupat novo tehtenco. Ja, ampak itak, tako, pač sej tudi, pač v onem momentu je, ok, ti vzamejo vse, prav pa pač ne bom jedla. Uh-huh. Pa pač popolnoma ne bom jedla, sej v redu. Uh-huh. Meni ja. Je to še boljš. Ja, in pa so starši, ne, to je bilo tudi pri meni takrat, ne, ker se ti pa še bolj ustrašaš in pol nočeš jesti nič in pa se ustrašajo in ti pač dajo nazaj. Mm. Ker je v bistvu to, da pol nič ne ješ, je slabš. Ja. O ja. Ful je dober, ker sedi nekdo nasproti tebe, ker razume občutke tako. Ja, sem toke, pač toke težko razložiti te stvari, zato ker tako to potegne še toke enih drugih stvari sabo, pa toke enih momentov, ker tako, a veš se, če ti rečeš, o, ful mi je, ne vem, grozen jest, ne moram tega, pa tako so stvari, ki jih moram kontrolirati, ampak to je, tako si težko predstavljati, da ti si vsak dan o temu. To je pač 24 ur na dan leta in leta in leta tega, ki ti pač ne moreš nikamor drugamiti in si sam pač s temi svojimi možgani in to je pač to. To ti začne ful življenje omejevati, naprimer jaz imam ful problem s ta pravila ure, mm-hmm. A ne? In potem zamodiš na toliko socialnih dogodkov, zato ker te nekdo povabi ob ne vem, bom karikiram uro, ne vem, ob 6 zvečer te nekdo povab ven in si tako, fak, ne, to je edina ura, ob kateri jaz lahko jem. Mm. Pač ne. Prej si pa itak to klačen, da sam čakaš uno uro, da boš ti lahko jedel in se cel dan vrti samo od tega, kdaj boš ti lahko jedel. Dobesedno, pač ti prej greš spat, razmišljaš samo o naslednjem dnevu, kdaj boš ti jedel, kaj boš ti jedel, kako, kakšen okus bo imel to, koliko boš ti točno pojedel. Tako, vse detajle, jaz se spomnim, ko takrat, ko sem bila pač ful v temu, ko je bilo ful slabo,
jaz sem pač prišla na to točko, ker ti postaneš tako grozna oseba. Pač ti si obupna oseba. Jaz na eni točki pač nisem imela niti enega prijatelja več. Zato pa pač zaradi sebe, ker sem bila jaz tako totalno nesramna do njih, ker pač vse odrineš stran, zato ker te potem ne omejuje to več. Pač dobesedno 100% mojega časa je namenjeno samo moji motnji hranjenja in meni je to ful dober, ker pač lahko delam kar kol hočem. Ampak to je tako, pač ko pomislim nazaj, enkrat sem šla prav brat ene čete na Messengerju za nazaj, ko sem bila tako, a mi da so bili ful dobri friendici, kaj se je pa zgodil takrat, ko se spoh, a veš, ko se spoh ne spomnaš, ko si v temu, ker pač tvoji možgani ne delajo. Kada si malo zadrugiran. Ja, tako, ja. Pač, in sem šla brat čete za nazaj, jaz sem bila tako nesramna, da te pač kolegice, to je bilo tako, pač kar iz nas, zato ker si itak tako ziritiran cel čas, ker pač ne ješ ničesar, ja, in ker je tako, pač, če odrinaš ljudi okrog sebe, proč je potem lažje, ker oni ne rabijo gledati tega, oni ne morajo pač narediti nič glede tega in ti lahko pač se ukvarjaš samo s tem in to je to. No, jaz pa nisem imela tazga primera, jaz pa v bistvu sam nehala sem se pogovarjati, ker se nisem imela energije pogovarjati, ker se nisem imela kakšne, da bi se odzvala na povabilo, gremo nekam, pač. Pa če te nekdo nekam povab, to vedno vključuje kakšno hrano, gremo na pijačo, oh, shit, tekoče kalorije, ne, to ne bo šlo. Ja, tako da ja, razumem. Meni sta super. Jaz kaj poslušam, pa si sam mislim, daj veš kva, kaj ima ta lista, jaz kaj neki, ne, sprehod prijem nazaj. Ne, super, je super. Ti si rekla, da v bistvu tvoja teta je prav opazna to, če gledamo te tvoje svojce oziroma bližnje, ne? Pa reakcija je bila, kakšno si rekla? Panika. Panika in pol ja, povedala panika. Mami in pol mami, še mamo. Ja, in pol je mami ukrepala, ja. In pol si ti v bistvu še to ugotovila nekako, da imaš res problem, ko si v moment zgodil, ko ti je rekla, dej, pej domov do mami, prejšnji ti nekaj izkuha, pa to pojej. Ja. Jaz, ko sem dobila diagnozo anoreksije nervoza, sem les tako, tu film jih vzdaja, da, kaj je z mami, ja. Kaj pa ti recimo, se mogoče spomnaš, kdaj so prvič opazili tvoji bližnji ali prijatelji to in kakšne so bile reakcije? Jaz sem imela tako, da v bistvu, pač mi se, na primer, še do današnjega dne ne bomo nikoli v življenju pogovarjalo temu doma, pač nihče ne bo rekel tega na glas. Pr meni je bilo tako, pač moja mami je imela zelo ta tipičen primer, če pač ignoriram to, se to ne dogaja, ker ni vedela, kaj pač naj naredi. In jaz sem imela dva momenta, ko pač, če ti bruhaš doma in živiš z drugimi ljudmi, na eni točki bo nekdo to pač slišal, opazil, kakorkol. Pač tudi tak, če samo preprosto ne ješ. Moj brat je v bistvu prvi, pa to je bilo, mislim, da dejansko en mesec potem, ko sem jaz prvič začela bruhati, je rekel moji mami, pa če ti opažaš, kaj se dogaja, pa če ti to vidiš. In je bila ona tako, ne, pa itak, da pač ne, to ni stvar. In ona je pač vse, kar je takrat naredila, je šla mene vprašati. In je bila tako, a je to res, kar on govori? In pač jaz logično ne bom bila tako, a ja, v bistvu ne, zato ker pač to je bilo tako par let prej, sem jaz sama sebi dejansko lahko sploh priznala, da imam problem, ne bom itak pač tako vse, kar ti hočeš čez svoje motnjo hranjenja, je to, da jo skriješ pred drugimi ljudmi. In jaz sem takrat nje rekla pač itak, da ne, in je bila tako, ok, pač se ti zaupam, se je cool. In pol je bilo po moje čez ene dve leti, je pa moja zobozdravnica rekla moji mami, ker pač ti, če bruhaš, ti bruhaš potem skozi kislino iz trebuha in to ti pač uniči do konca zobe in pač to zobozdravnik opazi in takrat je moja zobozdravnica rekla moji mami, pač če ona ve, da imam jaz pač bulimijo verjeten, da pač 100% bruham in bruham velik. In takrat je moja mami v bistvu naredila isto stvar in je sam mene šla vprašati in jaz sem takrat pač isto rekla pač, da ne. Ampak se jaz ne krivim moje mami sploh, zato ker pač to je tako, sploh si ne predstavljam, da pač tvoj otrok je v nečemu takšnemu, pač jaz isto tako, pač se kaj sploh narediš, se ona ni nič vedela o temu.
pač težko si je priznati takšne stvari, tako da je sploh ne krivim za njeno reakcijo, ampak takrat je pač isto mene vprašala. Jaz sem bila tako pač, ne, logično, da ne, vse je v redu. In potem je bilo še enkrat, ko sem v bistvu za dost kratek čas ostala v bolnici zaradi tega, ker jaz sem itak pač ful zanikala vse zdravljenje, bla, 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 pač z mano itak naši sem mogla narediti. Ko je pa, ko so me stehtali takrat, pa pač malo pogledali, kako sem in takrat je tudi moj pač zdravnik na pediatrični takrat je prav vprašal mojo mami, če pač jaz imam malo premal kil, kaj se dogaja, to pač sam tako zgubljam težo, ali kaj manj jem ali nekaj, jaz sem bila takrat itak tam zraven. To je bil najbolj scary moment v mojem življenju, ko ti sediš v uni ambulanti in si tako, fuck, a bodo ugotovili, pač tako, a bom jaz mogla zdaj imeti pogovor o temu, ker tako pač res nočem. In takrat sem bila jaz ful tako, ne, ne, pač sej normalno jem, sej jaz ful jem drugač, pač sej skos jem. In moja mami je takrat imela prvič moment, ko je bila tako, ne, v bistvu, ne. Če tako pa mislim, ne, ne ješ, tako v bistvu nikoli ne ješ, v bistvu te že ful dolg časa nisem videla, da bi ti dejansko jedla. In pol je bila itak takrat ful panika, ampak jaz pa moja mami sva dejansko imeli mogoče tako dva dni momenta, kjer je ona dejansko nekako priznavala to. Pol, ko je itak šlo vse naprej, pa ko sem jaz pač ful trdila, da imam vse pod kontrolo, pa da je vse v redu, pol je bila itak tako, ok, bom pač naprej ignorirala, pač to se ne dogaja, zato ker pač ni vedela, kaj ne z mano sploh naredi, jaz takrat itak tudi pač nisem hodila sploh priznati tega, nisem hodila nič nares glede tega, jaz dobesedno pač men bi takrat lahko, mene bi lahko privezali nekam pa me hranili, pa jaz men bi še vedno nekako uspel, da pač nimam te hrane v sebi. Tako da v bistvu pač pol se ni nič zares neki ful velik zgodil iz tega, jaz sem pol pač imela srečo, da sem se nekako napol sama iz tega izolekla, pa pač dobila nek drug support system, pa pač potem sem bila itak že sama pripravljena govoriti več o temu, pa tako. Ja, pa men pa moj support system je bilo pa moja družina. Mm. Ja, ampak v štartu se nismo nič pogovarjali. Tudi od mojega očima, na primer, v življenju nisem slišala besede izgovoriti anoreksija. Kaj, ne. To je ta stara generacija tabu tema. Ne, ne. Vedel se, da je težava. Mami je ful probala pomagati, vem, to je bil jok. Mami razlaga zgodbice, kako je hodila po noč, pa zjutri gleda tu posel, če še diham, če sem še živa. In isto pač niso vedela, kaj naredi. Zato ker, ja, kakor si rekla, ko si ti nekaj zapičeš v glavo, lahko samo razmišljaš un ultimate goal, ne, nobene hrane, kakšna hrana. Vsi, ki probajo proti tebi delati, napad nazaj, ne. Meni je bil zame vedno drugač ful velik trigger. Če je imel nekdo isto težavo kot jaz, pa se je vedel, da jo ima in se veš, koliko so motne hrane tekmovalne, ne? Mm-hmm. Ja. Ja. Maš nekoga, mogoče si nekdo ne znam predstavljati, tudi tako naprimer, če se mi dve zdaj pogovarjava, pa bi si gledali tako obnašanje ali pa kar kola, ne? In jaz prav vidim, jaz bi hotla jest, ampak bi tebe imela zraven, ki bi vedela, da ti imaš isto državo, jaz ne bom jedla toliko dolg časa, dokler ne bom tebe videla, da boš tudi ti nekaj jedla. In potem bom gledala pod prste, koliko, kaj, zakaj, kdaj, kje. To je tako tekmovalno. To je prav tako crazy. Res crazy. Yeah. Tako da to je bil zame tudi ful velika trigger, ko sem videla nekoga, ki je bil naprimer bolj suh od mene, sem pa tako, aha, ne. Yeah. Nisem še dost slabo. Sem imela enkrat eno prijateljico, ki je imela tako pač isto ful probleme s tem, pač joj, grozen je bilo to. Pač to je bilo, midve sva se, dobesedno sva se družili samo zato, da sva lahko pač se primerjali v temu. To je bilo, ko so bili midve skupaj, pač to je bilo, vse se je vrtelo okrog hrane, pa to je bilo, a veš, uno, ko naprimer je ona meni rekla tako, daj pojej to. Sam zato, da je ona gledala, pač kako jaz jem to in ona je bila tako, jaz pa ne morem, jaz pa nisem lačna. In pol sem jaz ne delala nazaj iste stvari in je tako, pač to toksično. Je, tok je bolano, pač tako, pa to zveni tok, pač insane, ampak
Rataš za svojim občutkom. Ja, uh-huh. Ja. Pa kaj si tako, itak ful rabaš ta nek validation, da pač si dost dober, da si naprimer bolj, ker tudi pač sam sabo skozi tekmuješ, a veš, pač vedno nižja številka, tako ne vem, kalorije na tehnici, kakorkol, pač pol imaš itak sam eno drugo osebo in lahko še z njo tekmuješ in pač moraš biti vedno boljši od nje in grozan. Ne priporočam takšnih prijateljstv, ker pač naš dobrega iz tega. Ful zanimivih tematik so odprli. Jaz bi rekel, da širok spekter publike, recimo tudi naših gledalcev tega podcasta, ne, po moje, tudi ko vas poslušajo, niti ne razumejo teh stvari, niti jih ne more dojemati, ne. Mogoče ti ne vejo točnih razlik med anoreksijo, bulimijo, prenejedanjem in tako naprej, ne. Kako bi lahko recimo neki splošni publiki, širši publiki, razložili na čim lažji način motnje hranjenja? Ali pa recimo razliko med anoreksijo, bulimijo in prenejedanjem? Se mi zdi, da drugač ful veliko ljudi zamenja motnje hranjenja od motnje prehranjevanja, ne. Jaz sem imela toliko veliko ljudi, ki rečejo, ja, jaz sem tudi imel motnje hranjenja v preteklosti, ko pač sem imela obdobje, ki nekaj časa nisem jedla. To mi je pa lih zanč razlagala, veš. Ne vem točno, kaj točno, ne moramo to zdaj tako, ampak... Pač, ko sem bila v osnovni šoli, sem imela 2 meseca, ko sem malo slabše jedla, ker pač... Mene kar znotr začne jesti, ker ljudje ne razumejo, da je motnja hranjenja mentalna bolezen. Pač to, da ti ne ješ, je samo simptom. Ja, to ni... Exactly. Mene to najbolj tako razjezi, ker nekdo reče, veš, jaz pa tudi jaz anoreksijo na vsake tuk časa, če to mislim, jaz sem tako model. Kaj? Nekaj bi rekel, ampak res smem. Ne. Ja. Ne, tako da to se mi zdi motne prehranjevanja, se mi zdi, da se drugač vsak kdaj sreča v svojem življenju, ne? Ker gre vsak kdaj, čez kakšna taka obdobja, stresno obdobje, stres pride, pa pač ti tako nekaj ne da, pač si pod stresom ne moraš jesti, ne? Ampak to ne pomeni, da imaš ti motno hranjenje. Ja. To mene ful jezi, kad ljudi ne dojamejo. Ampak drugač pa, anoreksija je pač, omejuješ hrano restriktivno, ful restriktivno, bulimija je pa ponovat pač prenajedanje in potem to prenajedanje sledi bruhanje, da se te hrane pač ne piša. Ne. Je pa drugač ful najbolj pogosta motne hranjenja in pa kompulzivno prenajedanje. Kako? Kompulzivno prenajedanje. Uh-huh. Po statistiki se mi zdi, da je najbolj pogosto. Je. Pol je pa purgativna anoreksija, ne. Je pa to, da imaš pač restriktivno obdobja, pol imaš pa pač obdobje, ki pa pač se prenažiraš in pač pol bruhaš. Ja. Tako. Ampak tako, pri meni so ta prenažiranja bila tako, pač to ni bilo prenažiranje, to je bilo tako komi obrok. Veš kaj, mene ful veliko ljudi vpraša, čak, a veš, nekaj sem prebrala, da, a veš, anoreksija, ko ti pač omejuješ hrano toliko časa, ti pa telo tako, daj prenažri se. Jaz tako, ne, veš, jaz si niti to ne pustim. Pač tako, jaz imam svoje načine, kako to preprečati, ker jaz imam un urge, da bi se jaz prenažrla nečem, ne, jaz imam svoje načine, kako bom to naredila drugač. A ne, tam bila jaz sita. Tako da to je tako crazy. Ja, če jaz sem tako, pač ker pri bulimiji imaš načeloma tudi ta pač emotional eating del, whatever prenažiranje, pač jaz tega nisem imela nekak, zato ker pač je ta anoreksija del ful bolj vrgal ven in meni je tako, pač zdaj, ko gledam nazaj, ker imaš pač te binges, pač obdobje prenažiranja, preden greš ti bruhat, jaz sem mislila, kot tako, koliko zdaj jem, pač, to je tako ful, jaz sem pojedla pač noč, tako dobesedno noč. In je pač tako, joj. Ja, to je anoreksija, da je itak. Da reč prega si omenila za motnjo hranjenja, a je to bolj bolezen ali to duševna motnja? Po tvojem menu, seveda. Duševna motnja, ampak ta duševna motnja pripelje pol v zelo velik bolezni. Tudi potem na dolgi rok. Pač jaz poznam ful velik ljudi, ki so se leta borili s tem. In so probali nekako vsaj nekako prijeti tudi na stabilno težo, pa ampak telo si zelo, zelo, zelo težko opomore. Ne? In to te tepe leta pol
vodi v bolezni. Ampak duševna motnja, ja. Ja. Pa ste kaj opazili, da v zadnjih par letih se je tudi tako, je kar močen porast, se mi zdi, ko sem gledal, ko sem se pripravil na intervju, oziroma na podcast, v ortoreksiji pa bigoreksiji. Uh-huh. Ortoreksija, da si, če se ne motam, taka neko obsedenost, imaš čisto hrano, vse, kar je nezdravo, daš stran, ampak to gre res v ekstreme, a ne? To res ono, paziš, da je v nulo čista hrana in to lahko pač polovo do resnih bolezenskih posledic. Bigoreksija pa to, no, da si, če sem prav zamel, obseden z izgledom mišičastim, da pač... Ja, ja, ja. Ne znam smo pojasniti tega pravilno, no. A to se mi zdi, da bigoreksija je lahko pol ful podoben, ka, veš, ka pride body dysmorphia, ne? Uh-huh. Ka sam sebe vidiš ful manjšega, ampak si v bistvu, to naprimer imajo moški ful velika to fitnessu, ne? Ka so ful, ful, ful nabiti, pač tako ful mišic, ampak so tako ne, premal, premal, premal. Na robe se vidijo. Se no. Pač v ekstreme grejo, pri ja, ja, ja. Grejnju svoje mišične ja. Mase, ne? Ja. Meni je to ful tako, se mi zdi, da še posebi... Zadnje čase, ko je vedno več tega fitness kontenta na TikToku, pa tako meni je, ena stvar, ki meni tako ekstremno razjezi, je to, ka oseba, ki na socialnih omrežjih trdi, o, jaz sem se pa pozdravila od svoje motnje hranjenja, jaz sem pa zdaj, imela sem anoreksijo, ful sem v redu in potem... Največji gym red, ja, tehta vsak obrok. Ja, to je tako zelo še vedno motnja hranjenja, to je dobesedno pač definicija motnje hranjenja, če si ti obseden s tem, kaj ješ, koliko ješ, kdaj si v fitnessu, kako telovadaš, kako zgledaš, pač dobesedno na... tako še hujše. Pač, jaz nočem šejmat nobenga, jaz respektam, pač jaz sem spoštljiva do ostalih ljudi, spoštljiva do drugih tako poti, po kakšni poti grejo drugi. Razumem, da nekaterim šport pomaga in to podobno, ampak se mi zdi neodgovorno od take osebe, pol, naprimer, govori, jo, ker ne moram direkt reči, ker nošem na nobenega tako, da leti na kogarkoli tako napačno, ampak ne more men taka oseba, naprimer, pomoči ponujati. Ja. Če... Mene, ne, mene, naprimer, to pa ful spoštujem, ful spoštujem ljudi, ampak tudi da dam primer. Jaz sem jebem hodila na faks. Lako da, prekljenjaš. Ja, ok, res. Da imam izobrazbo o prehrani. Da imam naziv, da lahko govorim o prehrani. In mene to tok razjezi, zakaj da faks sem jaz hodila na faks, da nekdo naredi online tečaj in je on prehranski svetovalec, medtem, ka je v največji svoji motni hranjenja in on hoče pomagati ljudem. Ja, in... Zakaj sem jaz hodila na faks? In potem je že tako škodljivo, ko ti ljudje prepričujejo vse okrog sebe, da tako pa zgleda, ko si ti pozdravljen. In potem imaš ti v podzavesti, tako mora, čakaj, recovery zgleda tako. Ja. In potem greš tako v ta fitness in tako moram, same sem pa zdaj full good, mišična masa. Še je, smir pa ne moraš ja. Normalno pojesti enega obroka, ja. Zato ker bi se raj ubil, koga, ja. Da to ja. Poješ. Božič še vedno ne obstaja. Ja. Večer je odzuni v restauraciji še vedno tako, ne obstajajo. Ne sej lahko ko jem, če grem v fitness potem. Ja, ali pa to, ali pa to, ali pa to. Ja. Ampak je pač, oh my bog, ja. Ali pa to, hrana gre v mišice. Ja. Ne, hrana je namenila tudi tako v čemu drugu, ne sem, da gre v mišice, jebemo. A, pa še to, kar se pol ful poudarja. Ja, tako si dvigneš metabolizem, večja mišična masa, več boš lahko pojedla. Ne, jaz bi lahko že zdaj več jedla in ne rabim tega zadostiti s tem, da moram graditi mišično maso, da bom lahko pol brez, da bom karkoli delala, pojedla več. Ja, zakaj pač... moram si dovoliti z nečim takim, da bom jaz lahko... Ja, sej ful dober, če se kdo res najde v fitnessu pa tako, ampak pač je zelo očitno, če imaš ti zdrav odnos do hrane in zdrav odnos do svojega telesa in še zraven pač preprosto se ukvarjaš s fitnessom, ampak tako na TikToku je toliko teh pač kreatorjev, ki je sam... tako zelo nezdravo in obsedeno s tem. Čeprav Slovenija se mi zdi, da je okej. Okay, ja, jih tuj je kon... ene par. Jih je ene par, ampak tuj je pa... Ja, iskreno upam, da nima nekdo takšnega furiju peča. Veš kaj ne, jaz včasih, ko odprem TikTok, ful, sicer odkar sem jaz začela TikTok objavljati, moj screen time za TikTok se je zmanjšil za 80%, ker enostavno ne odpiram TikToka več. Ampak,
me je ful strah ga odpreti pred kom, ker je vsak moj drugi video what I eat in a day in podobne scene. Sem sam tako, oh, moj bog, da že kdo vidi zdaj ta moj for you page, kaj jaz gledam, kaj sem neko hrano, pač te tako. Ampak tako meni je scary, kok, ne vem, če si blati v temu, zlež, če se spomnaš tega, kaj je bil Tumblr, ful ja. Stvar. Ja. Teen spoj, ne vem kaj. Ja, ja. A ne vem, koliko si opazila, meni je to tako scary, koliko se je zdaj to stokrat hujš na TikTok premaknal. Ja, zato ker na Tumblr je bila neka taka omejeno socialno mrežje, a ne? Tukaj pa na TikToku je pa tako neomejena platforma, ti lah. Pa še video content. Ja. In to je pač tako triggering še trikrat bolj. Pa tudi, če si ti govoriš, ne, jaz temu ne verjamem, ne, to ni tako. A veš, če ti veš, kaj je zdravo razmišljanje, ampak ti podzavestno to vse srkaš in to pride v tvojo podzavest pač in pač ne moš kontrolirati. Ja, tako tudi, če nočeš vpliva na te, ker enkrat, ko nekaj vidiš, pač ne moš pozabati. Tako, ja. Ne moš. Ampak mi je tako, pač ker na Tumblrju se mi zdi, da je bil vse nek community, kako kakorkoli je bilo bad, si vsem pač imel community, ki naprimer, ne vem, si tudi pomagal ali pa karkol, pa pač, a veš, je bilo ful pač manjše vse skupaj, tako še zmer je bilo grozen, ampak tako zdaj na TikToku pač to je tako, se mi zdi, da, ker takrat se mi zdi, da je bilo zelo znano, da se na Tumblrju dogaja to, takrat so vsi vedeli, pač Tumblr, ena od stvari, za katero se je uporabljal, to je bilo pač, če imaš motnjo hranjenja. Na TikToku se mi pa zdi, da je zdaj tako, pač, tako zapakirano, da sploh ne zgleda kot ta content, ampak tako pač ti, ki imaš motnjo hranjenja, prepoznaš to in si tako, a ok, ne vem, body checking ali pa tako, o, govori o hrani na specifičen način ali pa tako, pač neki ti slideshow s kalorijami pa ne vem kaj in je tako, pač nekdo, ki bo to videl, bo tako, a ok, whatever, pač, ki nima težav. Ampak je tako, pač... Mogoče, ker nima težav, niti ne bo vedel, kak gleda. Ja, sej to. Ali že prej skrolaš tam čez une slikce o zajtrk, kalorije, pa gramu beljakovin. Ja. Pa slajda naprej, pa slajda naprej. In pol, veš, kaj najbolj fani, ko klikneš gor na ta profil in poskrolaš dol in je skoraj, da ne vsak dan isto. Mm-hmm. O, rutinsko prehranevanje, a tudi to. Tako da ja. Tako se mi zdi, TikTok je vedno bolj grozen glede tega, pač meni je prav scary mi je, ko vidim te stvari, ko sem tako, o, nazaj smo v letu 2015, ful dobro. Ker je šik trend, ali? Ja. A naredi premalo TikTok za zaščito tega? Ker recimo jaz, ko sem napisal Eat in Disorder, no pa TikTok iskanje, mi je tako mi je dal un safe page, veš, ko mislim, you need help, klikam gor. Da vargač. Mislim, meni... Benan je. Ne, ti niti ne moraš uporabiti hashtaga eating disorder. Ker je benan, ja. Ja. In tudi besede so benane, če govoriš v angleščini. Ampak okay. Obstajajo. Tudi na Tumblrju je bilo vse to benano, ampak zdaj pač, ok, tako... So določeni hashtagi, ki jih veš, če ful spremljaš te stvari, ki so naprimer random črke, random besede, Recovery je naprimer z ničlo napisano. Ja, ali pa tako dobesedno nek džiberiš v hashtagu, ki ga ti veš, da se uporablja pod takšnim kontentom in je to vse zelo skrito. Tako da ti, če si v tem svetu, če hočeš gledati ta kontent, ga boš, ker je na TikToku, ni restriktan at all, tako sploh, ampak pač men se zdi, da si pač ful premal. Problem je zato, ker se mi zdi, da ljudje niti ne vejo, kaj je eating disorder content. Tako, pač ta nek triggering, kakorkol. Tako, pač se točno to, če bo nekdo, ki nima slabega odnosa s hrano ali pa pač motnje hranjenja ali kakorkol, ne bo sploh vedel, kaj gleda. Ja. In potem ne moreš ti tega sploh kontrolirati, ampak tega je tok na TikToku in se mi zdi, da itak že ta cel razvoj v zadnjih, ne vem, 10 letih, kako smo mi normalizirali, da se pač ful kažeš na videih, na fotkah, bla, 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 je itak tok normalno, naprimer, da ti body checkaš ali pač karkol, da sploh pač ni tako, a, sej sam ena punca, ki je posnela video, kako zgleda, ali pa sej sam kaže, kaj ima oblečen, sej to je to. Ampak pač to ni normalno, da ti pač tok kažeš tako, zelo očitno, ne vem, kako si suh ali pa kakorkol. Mm-hmm. Sam pač, če ti nisi v temu, preprosto ne boš dojel. Tega sploh ne moreš
preprečati. Ne zaznaš, pa niti ja, ne zaznaš. Ja. Pa tako, pač katerekoli hashtage ti banaš, kjerkoli, bodo pač nastali novi. Sej to se je na Tumblrju ful dogajal, pač tam so banali tako vse, kar so lahko. Pa je pač vedno so bili novi hashtagi, vedno pač so bili novi profili, to tako, pač to se ne bo ustavil nikoli. Za nas, če samo fokusiramo na te, zakaj si se pa ti odločila, da boš začela o tem kar nekaj, mislim kar nekaj, zakaj si se odločila, da boš začela o tem govoriti na veliko na social media? Zato, ker sem bila toliko velikrat srečena z ljudmi, ki niso imeli pojma o tem in ko so verjeli stereotipe in ko je nekdo prišel do mene in je videl, da neki jem solato in je tako, ček, wait, a nimaš ti anoreksije? O model, ker pač ljudje mislijo, da naprimer anoreksične osebe pa ne jejo. Ali pa je nekdo slišal, da imam anoreksijo, pa je tako, sam, ti pa nisi tako smrtno suha, da bi lahko rekla, da imaš anoreksijo. In me je to začelo tako nervirati, da sem bila tako, na kakšen način se dosežejo ljudi danes? Ja, prek socialnih omrežij. Bom pa, če noben ne govori o temu, pa če noben ne razbija te tabu teme, pa če se noben s tabo ne more normalno pogovarjati o temu, ker je to tako, takoj ne. A ne? Bom pa jaz. Vse v Sloveniji je nekak, še, mislim, to je vprašanje, v Sloveniji je nekak še vedno ta stigma glede teh stvari, a ne? Ker jaz imam čutek, mislim, spet govorim kot zunanji opazovalec, da veliko ljudi si ne poišče pomoči, dejanske pomoči, sam zaradi tega, tudi polka prepoznajo, sam zaradi tega, ker pa čezmeni neka stigma, nek tabu tole. Kaj meni to v tem? Pa ne, tudi ful težko je najdeti pomoč. Ja, sej tako, kaj boš pa, kam pa greš? No, in to je bilo moje drugo vprašanje, tako je potem. Kako pa sploh najti pomoč, ker recimo jaz, ko sem se spet popravljal, ne, jaz sem prav napisal pač t-t-t-t, pomoč, t-t-t-t-t, pogovor in ne vem, jaz osebno sem najdel opcije, kakor lahko greš psihologu, ampak spet nekateri veliko psihologov ni sploh usposobljenih za tak način pogovora. Pa čako boš na 10 let. To sem jaz imela, jaz sem čakala eno leto, da sem prišla na psihiatrično obravnavo in da je ona meni dala tam list in rekla, žal, jaz nisem usposobljena za to, tukaj imaš seznam psihiatrov, ko so usposobljeni za to, pokliče enega od teh, pa čaki spet eno leto. V tem času ti že toliko lahko zapadaš v to motnjo hranjenja, da potem niti nočeš več iskati pomoči, ker nočeš, da ti noben pomaga. Jaz pač sem, nočeš pomoči. Ja, jaz sem dobila napotnico nujno od svoje osebne zdravnice za psihologa, pač za motnje hranjenja, in sem klicala dobesedno povsod, da se naročim. Vsi so mi rekli, ja, kaj to je bilo tam lih, se mi zdi, da direkt po koroni. Ja, čakalna doba 4 leta. Kako? 4 leta. In sem jaz rekla, ok, jaz bom čez 4 leta mrtva. Ja, ja, ne, ne, to je res. Pa tudi, če ti hočeš poiskati pomoč dosti hitro, ne, ti v tem času, ko ti čakaš na to, že toliko zapadaš v te svoje vzorce, toliko zapadaš v to svojo rutino, da na koncu niti nočeš več pomoči. Mm-hmm. Ker ti je to, da ti bo nekdo pomagal, tvoj motni hranjenja to predstavlja grožnjo in pač narediš vse na svetu, da ne prideš do pomoči. Ker veš, kaj pomoč pomeni. Pomoč pomeni, da te bodo probali, da boš ti pač prsil, da te boš ti jedil. A ne? Pač da fejlaš, je to tvoj motni ja, hranjenja, pač ja. Ne bo ti uspelo to, kar se ti trudeš že toliko časa, da dosežeš, ja. Pač vse ali gre pa v noč. Strud bo šel. Ja, ja. Zakaj sem trpela, če bom zdaj dobila vse kile nazaj? Ja. Nekaj videl sem recimo, da psihiatrična klinika Ljubljana ima pač svojo noto za to, ne? Mm-hmm. Ampak nisem da toliko slabo, tako slabo stanje. Mislim, predvidel sem nekako, oh, zihar imajo čakane dobe katastrofa, ne? Ampak 4 leta, to take podobne stvari. Mogoče Jesus. Otroški oddelek ne, ampak psihiatrija za odrasle pa sigurno. Pač to jim je pač čist iskreno vse zate. Tad sem prišla v ambulanto in prijem sem šla k psihiatru noter, me je poslala k sestri v sosednjo sobo in ta sestra sploh ni vedela, kaj ona dela. Ona je mene stihtala v gojzerih, v bundi in nisem le, sem tako, ok, great, mislim, ok, a ne? Ja, pač tako, nimajo pojma, pač jaz sem velika pač doživela, da sploh nimajo pojma, kva delajo. Mm-hmm. To je po mojem tudi klenka, na koncu priješ nekomu na pogovor, ki ve teorijo o teh zadevah, ampak tukaj se pa stvar konča, ne? Ja. In pa, ko mu ti razlagaš svoje stvari, iz moje teoretske perspektive je zdaj naslednja opcija tole, ne? Ampak namest, da bi se res fokusiral samo na tvoj primer in praktičen. Dobro, ne moče nočem imeti podpreča, ne? Ampak... Sej, pri meni je bilo ful tako, jaz prvič, ko sem bila v bolnici, sem mi hotel dati diagnozo bulimije. Ampak tako, pač jaz res nisem imela bulimije.
Na papirju je izgledala bulimija. Ja, zato. Ker pač me niso zadost, pač niso se zadost pogovarjali z mano, zato ker ti da tako vidiš, kako se jaz dejansko obnašam, kje se je meni začeli, s kim jaz vse te težave, kako jaz gledam na vse to, zakaj jaz to vse delam. Pač meni so potem šele čez tako leta dejansko dali diagnozo purgativne anoreksije, ki pač se ji zelo drugače pristopa, kakor bulimiji, ker je pač druga stvar. Ampak drugač ful nočem tako pluvati, ko čez zdravstvo, to, ker naprimer sem pa slišala drugač par zelo velikih dobrih izkušenj, naprimer iz otroškega oddelka enot motne hranjenja v Ljubljani, da imajo zelo, zelo, zelo poštimanje in da so zelo velikim otrokom pomagala. Ne? To je do 18 let? To je do 18 let. Pač to sem slišala in verjamem, da obstaja tudi kakšna pomoč, ki je lahko res dobra, ampak imamo pa velike lukne. Torej, to bi se lahko bi rekel eno področje, kjer je ogromno prostora za izboljšave, še posebej za odrasle oziroma plus 18. Nekaj, zdaj razmišljam to tako iz tega vidika, recimo, da si ti neka 15-16 letna pulca, no, ali pa to odfrnta, ne, pa da prepoznaš sam pre sebi ta problema, ne. Kom bi dejansko sploh šel? Naprej si moš priznati. Se mi zdi, da večina ljudi ne poišče pomoči, zukaj se niti ne prizna, da ima problem. Sej, a je tukaj bolj pomembno to, da prvo ti sam pre sebi prepoznaš problem, ali je bolj pomembno to, da drugi to opazijo in te pač čim prej ti probaj pomagati? Oboje. Meni se zdi, da je oboje mora biti zato, ker naprimer, pri meni so drugi prepoznali to, ampak jaz si nisem hodila tega priznati in iz tega na koncu pač ni bilo nič, zato ker sem jaz zavračala čisto vse. Ja, rabiš support sistem, ampak si moš pa sam priznati, da v bistvu sploh sprejmeš pomoč, ker če nemaš ti lahko ne vem kakšen support sistem, ampak če ti nočeš tega slišati, ti tudi imaš lahko najboljšo pomoč ever na temu planetu, pa ti ne bo pomagala, ker ti ne boš hotel, da ti pomaga. Ja, jaz se spomnim, ker sem bila prvič v bolnici in potem, ker sem pač rekla, da nočem pač zdravljenja, kakorkoli, bla, bla. Pač oni so se meni takrat trudili pomagati, in jaz se spomnim, ko sem prišla domov, prvi dan iz bolnice. Rile. Dobesedno, moja mami je lih nekaj mogla iti. Šansa. Pol ure zatem, ko sem bila doma, prvi dan iz bolnice, sem bila tako, ok, zdaj grem jest in zdaj grem zbruhati to, kar sem jedla. Zato, ker mi je bilo itak pač tisti čas, ko sem bila v bolnici, jaz sem bila tako, pač jaz sem... Ko mi čakala, kdaj boš lahko spet zapadla v stare vzorce? Men so samo, jaz sem si takrat štela kalorije tega, kar so oni men dal za jesti in sem bila tako, to bo trajal mesece, da jaz pač pridem nazaj. To je pač tok nekega truda, ki sem ga jaz uložila v to, so oni zdaj v, ne vem, kako je to trajal, kaj teden, dva ali neki, so sem pač uničal vse, takoj, ko sem prišla domov, sem bila tako, ok, zdaj začnemo delati na temu nazaj, pač. Ja, to zato, ker pač dobiš pomoč pod prisilo, katere pač nisi hotel. Če ti pogledaš zdaj za nazaj, ne, to tvoja odločitev, da si šla na social media, družbeno mrežje o tem tako govoriti in se postavljati, pravilna odločitev, nepravilna, ali si naredila kakšne napake v postopku, po tvojem mnenju? Absolutno. Jaz sem tudi objavljala sporen content. Sporen? Sporen. Ja, jaz priznam. Jaz sem ful video umaknila, ker sem pol ugotovila, da pač ni bilo to primerno, da jaz to delim. In jaz sem to pripravljena priznati na glas. In zato zdaj ful bolj pazem, kaj objavljam. A v smislu, da bi bila potencialno s takimi sebinami škodovala komu? Ja, sigurno. Zakaj mora nekdo videti, kako jaz jem ledenko? Pač to noben ne rabi jed. Ampak, a si ti primarno začela to objavljati? Ok, reka si, da pač jo zavešaš potkomprej, ampak... Klej bi tudi velik faktor to, da sama se pomagaš, ne, verjete? Ja, to pa res. Da dam primer, jaz sem bila v New Yorku, jaz sem mami govorila, ker sva še z mami v New York, jaz hočem probati njihov tradicionalen bagel. Tak fair food. Kruh, cream cheese, še dimljen losos noter in to so pakirano vse in ker sem gledala, kako je tist mazo un cream cheese, gor na un bagel, jaz sem mene šlo na jok. Ampak sem si jaz zadala, jaz sem telefon držala v roki. Jaz sem to snemala. In je meni to pomagalo, da bojo ljudje videli, da je meni ratal. Jaz presežem, da če jaz ne bi celega tega postopka, kako si bom jaz naročila bagel, ni ga pol pred kamero pojedla, jaz ga ne bi pojedla.
Mene je bilo toliko preveč strah in če jaz tega ne bi snimala, jaz tega v lajfu ne bi pojedla. In mi je to pomagalo, da sem imela izkušnjo izkusiti jebemu bagel v New Yorku, drugač ga v lajfu ne bi. Veš, kaj zdaj zmišljam? A pa te nič ne skrbi, da bi potencijalna ta tvoja odločitev, a ne, ti v bistvu škodovala, ker več pozornosti, ki imaš na tak način, bolj potencijalno lahko še bolj globoko v to zabredeš. To sem razmišljala o tem. Zato, ker potem te ljudi pač poznajo, potem in potem hočeš ljudem skozi dokazvati, jaz imam problem, jaz imam problem, jaz imam problema. Ne? Ampak sem zato taktično, ne vem, če kdo sploh opazil, ampak začela ful manj objavljati na to temu. Moj TikTok se je včasih vrtel samo okrog tega. Zdaj delim vsakodnevno življenje, ker rada, da ustvarjam vsebine. Je to del moje identitete, ker ozaveščam ljudi, ampak se pa moj TikTok ne vrti samo več okrog tega, zato ker sem potem jaz samo razmišljala, kako to še bolj realno prikazati in to. In potem tam, kamor gre pozornost, da sem jaz razmišljala, kako bom jaz ustvarila neko eating disorder vsebino, sem v bistvu potem sam še bolj se poglabljala v to, v to, v to in dajala mojo energijo v mojo motnjo hranjenja in bila z glavo sam še bolj v temu, ne? In zato sem pač stopila korak stran od tega, da se ne ukvarjam toliko s tem. Kaj pa to, a ti je bilo okay, fakt ne vem, kako ne oblikujem ta stavek, a ti, se ti je kaj poslabšalo v smislu tega, da si ful bolj aware tega, kako zgledaš, a veš, zato ker verjetno prej nisi bila toliko na kameri, pa se nisi toliko snemala, ker, a veš, jaz že sama pri sebi opažam, tako, ne vem, če delam neke close friend storije na Instagramu pa to, ali pa ne vem, naredim nek outfit check ali neki, jaz ful opažam, jaz toliko body checkam, pa ni za nalošč, ampak sam tako pač delaš to. Ja, veš, kaj je najbolj grozen, pa to ne govorim iz osebnega TikToka, ampak naprimer govorim tudi iz biznis stvari. Delamo reklame v podjetju ali pa delam pač karbonar TikToka, ne. In tako slučajno poskrolam tako dodol, tako gledam moj obraz in tako začnem tuhtati, fuck, a sem jaz kle 3 mesece nazaj imela tako malo, a sem bila tako malo bolj suha, a se je kaj zgodilo, pa imaš kakšen dan, si tako malo napihnen, kar je normalno. In ti to tako opaziš in te panika začne grabati, ker si tako na kameri čak, wait, a jaz nekaj ne vidim, pač. Yeah. A jaz nekaj uživo ne vidim, a jaz ne sledim, a se moje telo spreminja. Absolutno, to je ful velik problem, drugač. Res, drugač pa moram priznati, jaz sem imela par let nazaj, ful velik težavo z body checkingom. Jaz sem imela prav tako rutinsko. Znaš, ti imaš telefon, hodeš tja, hodeš nazaj in jaz imam to vse videje še iz korone, ker sem jaz imela relaps. Vsak dan, jaz presežem, da če zdaj vzamem telefon in grem pod hidden album, imam jaz 500 videov mojih body checkingov, ampak školiko sem mogla delati na demo, da sem to nehala početi. Ja, vem, mene je tako, prvič me je to hital enkrat, ker sem isto, pač logično, body checkaš še posebej takrat, ko sem bila pač jaz ful v temu tudi online, tako pač 2015, naprimer. Jaz se spomnim pač, a veš, ko si imel te thins po strani, pa tako, in ko je folk, ko se je to začel seliti tudi malo na Instagram, jaz se spomnim, prvič, ko sem bila tako, oh fuck, jaz moram nehati to delati, ko je ena pač punca, ko sem pol zvedla, da je tudi pač iz Ljubljane in da me tako kind of pozna, je imela na Instagramu en tinspo profil in je začela tako, brez da bi men karkoli rekla, je začela objavljati moje fotke gor. In jaz sem bila takrat, pač meni je to ena prijateljca mi je povedala, ker je pač lih po nesreči videla to in je bila tako, so to tvoje fotke, sem gledala to in jaz sem se tako slabo počutila, ko se začneš zavedati, da pač drugi ljudje, pa ta punca je bila pa moja tako 5 let mlajša od mene. Pa a veš, zato ker takrat pač ona ni vedela, čez kakšno sranje sem jaz mogla iti, čez koliko, pač koliko sem jaz bolna, da zgledam tako. Ona pač tega ni vedla, nje je to zgledalo ful lahko. Ona je bila tako, ona verjetno pač sam malo ne je. In ko se začneš zavedati, kakšen imaš ti v bistvu vpliv s tem, da pač naprimer objavljaš fotke, ko so pač samo z namenom tega, koliko pač le zgledam. Slikaš svoj tight gap, ja, naprimer, ja. Ne? Ja. In takrat mi je bilo tako, fak pač,
zaradi mene lahko nekdo ima, ne vem, tok hardcore relapse ali pa ga tok triggeram, tako pač to se ne gre samo men, če ti daješ takšne stvari online, ker to tako seriously škoduje drugim ljudem lahko, tako če ne pazaš, pač če res delaš takšen content. Ampak jaz sem lahko tako ful brutalno iskrena zdaj. Kaj je šlo meni čez glavo, kad to tako poslušamo, ne? Kaj je tako sick, sick, sick mind tukaj zraven? Nočem, da bi kdo imel podobne težave, da bi bil to trigger, ker nočem, da bi nekomu ratal biti slabš, kaj jaz. Ja. Nočem, da nekdo gleda nek teenspo, neki sploh v tvojem primeru, če si to ti, ker nočeš, da to nekoga triggera, da ga parpele do točke, da bo bil slabš, kaj ti. Ja, ja, štekam. A ne? To je tako, to, ampak te stvari, to je tako težko priznati na glas, ali še jaz to par let nazaj, v lajfu jaz tega ne bi rekla na glas. V lajfu ne, ampak zdaj pa se mi zdi, da je pomemben, da se pač pove tako čist iskreno na glas, zato pa sem tako brutalno iskrena. Ja, pač se je ta cel, pač motnje hranjenja, to je tako, pač to imaš toliko trenutkov, kaj je toliko ogabno in pač grozen in so stvari, ki jih tako, pač če bi jih nekdo normalen slišal, bi bili sam tako, what the fuck, kaj stava narobe, tako kako sploh priješ do tega, kaj je sam nerazumljivo, zakaj bi delal takšne stvari, k tebi je to tako normalen, pač ti ja, si pa, sam tako... Ali pa tudi, če se poglobiš v svoje misli, veš, da so napačne, veš, da so čist neiracionalne, ampak ti jim verjamaš in te tako. To ja, pač pa ti imaš, jaz imam ful velikrat, pač še posebej ti, ko enkrat začneš delati na temu, pač ko hočeš recoverati in tako hočeš biti boljš, ti imaš vedno tako nek glas razuma v svoji glavi, ki si tako, jaz vem, zakaj to delam, jaz vem, da ne rabim tega narediti, jaz vem, da lahko sem tako, o, oh, hvala misel, ker si prišla, dio misel. Ja, se, ti terapevče, ja, ja, ampak pač boš tako, ne, ker pač je ta tvoj glas, ki si pač bolan, je tok močnejši in boš šel delati stvari, ki so pač tudi teb do neke točke tako nerazumljive, ka veš, da je pač tako insane, veš, da pač ne rabaš tega delati, veš, da je to tako pač zmešano, ampak pač boš naredil to, zato ker ti to nekaj govori v tebi in to besedno pač, ti se počutiš, kada nimaš izbire, pač ti moraš narediti, naprimer, ti ne smeš tega pojesti, zato ker če ti to poješ, pač to potegne tok nekih stvari za sabo, pa potem ne smem jesti, naprimer, še do konca dneva, pa zdaj potem, fakt, pač jedla sem 2 ure nazaj, ne moram zdaj jesti, pa omag, pač lakša tok je... Lakša spati? Ja, tako, tok nekih misli, ki ti sam začne in se ne ustavi in si tako, pač simpli ne bom, naprimer, pojedla tega, zato ker nimam energije o temu razmišljati. In nimam pač, se energije pol s tem. Kaj? Ja, in je sam pač lažje nekak sam sebe uničati, kakor da imaš nek ta anxiety tega, da pač ti ni uspel neki in tega, da pač nisi mogel sam kontrolirati v unem momentu, zato ker pač se ni uredno, da pač zdaj, naprimer, pojem to, zato ker pol se bo mogla s tem ukvarjati, če nasleden ja, teden to besedno to vsak vredno, dan. Ja. Ja. Na meno ful globoko vprašanje. Kakšen ima ta, kakšen je vajen trenutni odnos do hrane? Jaz se počutim varno, dokler sledim svoji prehranjevalni rutini. Pa dokler vem, v kakšnih številkah se vrtim na teži. Ne, v bistvu ne. Dokler vem, da moja teža ne gre gor. Mm-hmm. Pa dokler se držim mojih pravil. Ure, kaj jem, koliko pojem. To je to. Jaz se zdaj vrtim v mojem varnem balončku. Jaz se nisem načeloma stehtala že velik let, razen pač pri zdravniku, tako da načeloma tako... Točne številke ne veš? Ja, zato ker vem, da če bi vedla... Pač vem približen, vem koliko tehtam, ampak če bi vedla točne grame, koliko sem težka, pač to bi se grozen končal. Ampak dokler vem, kje približen sem s težo, dokler vem približen, koliko pojem, ker tudi kalorije ne štejem več že dolg časa, ampak pač itek, a veš, ker ta kalkulator ti nikoli ne gre za res iz glave, dokler vem približen, koliko pojem,
pa še vedno imam pač tako fear foods, ki jih raje ne bi jedla. V teh primerih sem ok, razen ful opažam, da če imam neka ful stresna obdobja v življenju, a veš, ker pač potem priješ do tega, da rabiš kontrolirati neki in je to edina se stvar, pač kaj jo znaš. Zatečeš pol je pač ful ta anxiety, ampak se mi zdi, da sem že tok na tej točki, da se ful hiter lahko ujamam v temu in sem tako, aha, to delaš, mogoče začni razmišljati, zakaj to delaš, pa poprav pač tiste stvari, ker boš potem pač boljš, ker ne bo več tega stresa v življenju. Tako da pač odvisno od obdobja, ampak načeloma velik, velik boljš, kot kar je bilo par let nazaj. Midva se doskrat ujamava tako bolj popovdne, ne, ali pa tako proti večeru, ker recimo, ne vem, sem jaz delal, čez dan pa ona prije do mene. In eno izmed mojih prvih vprašanj ponovadi je, kaj znam skedla, ne? In če ona slučaj reče, in pač to že kar pogosto, kot reče, no, če ne, iz prve. Sploh ni več, vprašanje, kaj pa bi, ne? Ker tukaj sem ugotovil, da ne pridemo skupaj, ne? Mm-hmm. Sam, pa, sam pač nekaj naročim, klemaš, jej. Ja. A veš, klemaš, ne jej. Ne daš izbire. Ne, ni izbire, ne, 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 klemaš in jej. Evo, to je to, tora. Veš, ja. Recimo, zadnje, mislim, da so bile, mislim, da je ne zadnje. Dost so, recimo, košne pizza role, a ne, recimo, pa so štiri, vzamem jaz dve, klemaš dve, klemaš makco, jej. Ampak je, pač, kaj? No, jaz sem ful srečen, kaj je, no, tako mi rekel. Jaz sem ful happy, ko ona poja, ne. Pa pojite hvala, tako potem še dati kakšen kompliment, veš, kao, no. Čudovita si, lepa si, uno, vse je top, tako naprej. Ne vem zakaj, ampak včasih imam občutek, da moram 10-krat bolj paziti, tudi kaj rečem, nekaj včasih nekakšno stvar rečeš in ne namenno prezadaneš osebo in pot je fužal in ti ni vse na ne, še posebej pač pa takih zadevah, ne, in pa zmer probam pač nekak ne doknadati, ne. Ja. Ker se veš samo, no, kako to je. Tukaj se je pri meni, naprimer, zove, kaj pri družini je bila podobna situacija, no. Mm. Ali še, da pol pač tudi pamet zreka, ja, moram, sem ugotovila, da moram ful bolj paziti, kaj rečem, ne. Ker ni škoda namerno, ampak ti zelo hiter lahko škoda namerno samaš. Ja, veš pa, sploh ni, nevim, košne, sploh ni nobena tako želitev ali pa karkoli, ni ti kar to opazka, karkoli. Lahko čist nek normalen stav, kaj se tebi zdi čist nekaj normalen, kaj ti se vsi tako pogovarjamo, ja, ne. Ja. Ampak pro sebi si pa lih triggeru nek memory ali neki si triggeru in takoj pade razproženje. Pa sem zmeril samo, oh, fuck, kaj sem se zjebil, čakaj, da pomislim, fuck. A veš, kaj ti nekdo sam reče, o, oh, jedla si. Ja. E, recimo. Fuck. Ja, o, oh, ja. O, oh, ja, ja, ja. Ja. Ne vem, da sem nekaj pojedla in sem nič, super. Bova, zdaj še nekaj, ne vem, aj bolj tako, no. Ja, nekaj sem pojedla. Ja. Kaj spet narobe? Ja. A veš, ko, ne vem, ampak ja, no. Ja, težko razumeti, ampak s tem razumevanjem se delač pride. Tako. Korak za korakom. Uh-huh. Je, mislim, jaz bi rekel kot zoranjo pozoval, da že zdaj je dost boljšo, kot recimo en let nazaj. Ker en let nazaj je bolj tako, no. Kar, ko sem... No, ampak spet, tudi to je zelo narobe. Ah, fuck. Ona se zdaj ne počut dober. Ne, sej, pač, to sem že, a veš, ker pa imam itak ta tako, naprimer pa njemu, ko sem tako, okej, okay, ni mislil tako, pač, samo ne razume in pa sem tako, ne. Zato, ker da ti nekdo reče, da si boljš, imaš spet ti un feeling, o, slabo mi gre, o, failam. Ja. Ej, to je never ending story. You will never win. Torej sem v bitvi, ki bom vsak izgubil? Zelo verjetno. Ampak gledaj te imam, tako da veš. Izgubil te. Yes, ok, vrede. Če pogremo naprej, če gledaš, ti ima je cool. Veš, kaj me zanima pri tebi, pri social media, ne? Koliko sporočil od oseb, ki se pa s tem soočajo, si pa dobila recimo, odkar si štartala svoje družbeno mrežje? Koliko se ti kaj spoveduje, koliko se ti odpira? Ful velik. Koliko rajš te piše, koliko da bi dejansko recimo si poiskala pomoč ustrezno? Ful velik, ampak moram priznati, zelo velik sporočil sem tudi nehala odpirati, ker vsem, ki mi bo kdo kaj poslal, prosim, govorim v kamero, ker je to zelo triggering zame, ne mi pisati, kaj poješ v dnevu, ne mi pisati, koliko imaš kil, ne mi pisati, koliko kilogramov ste zgubil, ker to je triggering zame. In sem zato nehala zelo velik sporočil takih sploh
jaz se ful opravičujem vsem, ampak sem tukaj mogla postaviti sama sebe na prvo mesto, da takih sporočil ne, ne odprem več vedno. Ker je zame noro triggering, da mi nekdo napiše, o, za zajtrk, veš, pa jaz jem sam to, pa pol cel dan nič, pa pol za večerjo sam to, zgubila sem tok pa to kil, pomagi mi. In si tako, hvala za jedilnik. Ja, pač, prosim, ne mi tega delati. In tukaj sem mogla postaviti neko mejo. Jaz sem imela pol tudi ful slabo vest, moram pomagati ljudem, ampak takrat na uni točki, ki je začel meni škoditi, sem pač tukaj mogla pol nekako malo sfiltrirati ta sporočila. Ful dobro, da si to menila, ker sem se lih spomenila vprašanje, kaj bi rad sličeval na mene. Kako recimo prej, ker sem se malo zavrtnila, ne, oprosti. Kaj so neka vprašanja, ki jih ne smeš nikoli vprašati osebo, ki se s tem sooča? Kam pride za recimo na pamet? Kaj lahko zelo hitro trigira tako osebo? Pač problem je, ker je tok stvari, ki te trigira, če pa si tudi, če iz glave ne veš, ne, je ful odvisno, kako se ti počutiš v unem trenutku, a imaš naprimer že slabo vest, da si don že kaj jedu, pa te bo trigira čisto ena druga stvar. A si naprimer ful lačen, pa tako tvoje možgani sploh ne racionalno več razmišlja, pa te bo trigira čisto ena druga zadeva. Ampak jaz bi bolj rekla, karkoli glede količine hrane, karkoli glede hrane, pa karkoli glede izgleda pa teže. Ja. Ja. To so neke te splošne tematike, ki pač ne sprašuješ. Mislim, meni se zdi, da sprašuješ s kakšnim namenom, ne vem, pač zdi se mi, da če ti hočeš imeti nek pogovor, ne, naprimer, da te skrbi za nekoga, ki ima motnjo hranjenja ali pa kakorkoli, ne sploh spraševati stvari, sam nekak, a veš, si tako o... Bo reassuring. Ja, pač tako pusti osebi, da ti sama pove, če ti to hoče povedati, ker pač, če, a veš, brez veze, da ti, ker itak, če začneš siliti v takšno osebo, a veš, pol boš sam, pač neke stene se ti postavijo, ki si tako, o ne, o, pa ne, nekdo... to, tudi zelo verjetno je, verjetno lahko ti potrdiš, da boš dobil lažno informacijo, ker ja. se ti bomo zlagali. Ja. Ker pač ne boš dobil iskrenega odgovora. Če me bo nekdo vprašal, kaj si jedla, misliš, da bom iskreno povedala, kaj sem jedla, tak da ne. Če me bo nekdo vprašal, koliko si shujšala, misliš, da bom iskreno povedala, ni tak da ne. Pač lažeš. Ne boš dobil iskrenega odgovora sploh. Ja. Tako da don't even bother. Ja. Fakt, da sem jaz recimo neka mlada punca, pa da se zavedam, da imam tak problem. A veš, če se bi se jaz ful izogibil, zdaj kaj pomislim, ne? Mogoče bo to malo random. Kakšni teh family gatherings, veš, teh družinskih srečanj, ki prijejo vsi sorodniki pa familija, pa ti potem na koncu še neka teta svic pa reče kakšno pripombo v smislu, o, bo treba malo paza zdajle ali pa kaj tazga, ne? To te pa je v nič, še posebej v unih letih. Ja, ali pa, o, si imel lička dobla. Lahko nekaj povem, jaz sem se prišla iz prvega letnika srednje šole pač izpisati, prvi letnik sem naredila, drugi letnik nisem pač hodila v šolo, ker so me zdravili. In sem jaz pol na temu, na koncu drugega letnika sem se jaz mogla prijeti po izpisanco, ker celo leto nisem hodila v šolo, takrat sem jaz predobila nekaj na teži, ker sem jaz končala, prvi letnik sem bila res slabo. In je meni moja bivša razredničarka takrat ona mene vid in ona rekla, o, oh, ti si pa malo lička dobila. To je še zdaj tako tak nož v moje srce, še zdaj mi odprotko zveni mi ta komentar tako. Mm-hmm. To mi je proto na ta družina, veš, sploh kakšne te starejše babice, kakšne prababice, veš, kaj to pri njih tako komentiranje telesto tako. Vsegdanega. Nekaj vsegdanega. Ali pa, kaj se vidiš tako na ful dolg časa, a veš, na primer. Ja, in tako iz prve komentarja teži jo postavi. Ja. Ampak, a veš, tudi zdravi osebi se telo spreminja čez življenje. Pač nismo vsi, ne bomo pač celo življenje zgledali enaka, ne? Ja. In to je tako, zakaj treba sploh komentirati telesa? Gledam dve vprašanje cedilcov, ne? Eno vprašanje je, zato smo nekako še odgovorili, ampak bom vseeno vprašal, ko je lepo oseba vprašala, kako lahko pomagaš prijatelju, kot ti pač povedam o motnjo hranjenja, oziroma kako se obnašaš ali mu svetuješ? Moj glavni nasvet je, kaj meni vedno manjkalo, je to, da se obnašaš normalno. Obnašaš normalno? Mm-hmm. Ja. Ja, pač sam, da si tam za to osebo, pa meni je ful, a veš, ka imaš
ne vem, pač te momente, pač, da daš osebi feeling, da ni nič narobe s tem, če se ti naprimer hoče spovedati na eni točki, pa pač karkoli reče, da je to varno s tabo, ker je itak, a veš, vedno imaš ta fir, še posebej, če si mlad, tako, o, kaj pa, če nekomu povem, pa bo to prišlo naprej, ne vem, do staršev, pa kogarkoli, medtem, ka pač ti sam rabeš zaupati nekomu, pač samo, da si tam za drugo osebo, če ti bo ta oseba hotla povedati karkoli, da ve pač, da si tam in to je to. Pač se je dejansko. Predvsem ti, ko imaš te države, se tako zelo hitro tako izoliraš, ne? In da naprimer, če imaš prijatelja, ki se pač vidiš, da se izolira, ne, hod pač ven na druženje ali pa če ga povabiš pač, da ne pride, noče prideti, ustrajaj pa vabi še dalje, zato da pač ne dobi unga občutka, da pač je postala pozabljena, oziroma ja, da nobenemu ni več mar. Tako, to. Kakšne pa, spet vprašanje sledilcev, še dve, kakšne pa korelacija med motnjo hranjenja in želja po spolnosti in pa želja po športu? Če ste mogoče, da je to razmišljale? Želja libido ne obstaja, zokar nimaš hormonov in iskreno, če se ti tako po glavi sam vrti hrana, te niti ne zanima nič, kaj dost druzga. Pač si se dobesedno to, pač ti, če si pač v temu, ti dobesedno ne razmišljač. Pa to ni pretiravanje, dobesedno o ničemer drugem. Jaz spoh ne vem, kako sem osnovno šolo dokončala, pač jaz se ne spomnim. Ker jaz tako, na eni točki sem isto imela moment, ko sem pomislila prav tako, o čem sem pa jaz razmišljala zadnji dve leti. Sem lahko dobesedno samo o hrani in o ničemer drugem, pač ti tako drug svet zate ne obstaja. Pač... Ja, ni interesov sploh. Pa še tako čisto tako zdravstven vidika, ne? Če imaš pač nizek procent maščobe, hormoni se sintetizirajo v maščobi, ne? In potem niti ni estrogena, ne, ničesar, da bi ti sploh imel kakršnokoli željo po čemarkoli. Mm-hmm. Kar se tiče pa športa, pa lahko jaz priznam na glas, da jaz imam ful težavo z kompozivnim premikanjem in telovadbo, obsedena s koraki, obsedena s telovadbo, bolj zato, ker se mi zdi, da tako sama seb dajem pol neko dovoljenje, pa potrditev, da lahko jem, kar jem. Ja, jaz sem imela isto, jaz sem, do vsakič, ko sem nekaj pojedla, jaz sem šla delat trebušnjake, dokler sem lahko, jaz sem pač tako imela en dnevnik, kjer si itak zapisuješ pač kalorije, vse, kar delaš čez dan, no zdraven je bilo tudi, kdaj sem telovadila, kaj točno sem delala, pa zjutri se zbudiš, pa greš teči, pa popodne greš teči, pa zvečer greš teči, pa... Ja, to v bistvu postane tako, ka neko, pač sem še neka obsesivna dejavnost, isto, kot kar pač obsesija čez hrano. Mm. Pa sej, šport je tudi z bulimijo dost povezan, ko je tudi pač nek tako... Ker hočeš pač, se znebiti te hrane. Ja, ja, sam da na drug način. Ja. Ja. To smo danes že sicer omenili parkrat, ampak recimo, da se neka oseba potencijalno začne zavijati, da ima problema, ne? Kaj so neke vprašanje, ko se mora ta oseba vprašati, ne? Recimo, primer, to spet... moja hipoteza, sem mogoče to kakšno vprašanje, kako recimo, ne vem, a se sploh upam pogledati v ogledalo, a upam pojesti ta obrok, oziroma, a lahko sploh pojem ta obrok, kako se počutam, ko se pogledam v ogledalo, a veste, kaj mislim, a sploh lahko kakšna oseba na takšen način ugotovi, da ima problem, ali ne, ni možno. Jaz mogoče mislim, da modna hranjenja predvsem to, ja, če naprimer, da proba prepustiti kontrolo od neki drugi osebi. Mm-hmm. Da probaš spustiti malo kontrole, pa testiraš, pa daš, rečeš prijateljci, da izkuhi mi nekaj, kar češ, pa nalož mi na krožnik, kolikor hočeš, in potem dobiš ti ta krožnik pred sabo, zdaj pa ti to pojej. Naprimer, to je meni zdaj takoj padlo na možgane, I could never. Ja. Tudi, če bi jaz kuhala, naprimer, pa bi vedela, kaj je noter, ne bi mogla pustiti te kontrole, samo da mi nekdo drug naloži na krožnik. Še vedno ne? Ne. Pa mislim, meni se zdi tako, kakšen imaš ti občutek, ko si soočen z ne. Pa nasploh ja. S hrano. Pač,
kako ti gledaš na hrano, a tebe pač neka panika zagrabi. Če te stresira? Ja, pol to ni, pač ni nekaj pa, okej. Pa kakšne imaš misli čez dan? Ja. Razmišljaš zvečer, ko se v poslo uležeš, kaj boš jedel za zajtrak, kosilo, večerjo? Uh-huh. A imaš vizualiziran hladilnik, točno kako imaš kaj postavljeno v hladilniku zdaj? Pa dobesedno fantaziraš o tem, kakšen okus ima neki, pa kako ti to ješ, pa dobesedno lahko o tem razmišljaš ure in ure, ker itak ne moreš spati ure in ure in ure. Prav obsesija s hrano. Ja. Ok, odnos do hrane, trenutni se že prepovedala. Kako se pa nasploh počuti zdaj? Kakšno vena trudno staje nasploh? Kakšen se tudi kaj tako plani za naprej? Jaz sem v ful stresnem obdobju. Ful stresnem obdobju. Jaz sem se probam seliti od doma, oziroma, naprimer, dam primer, plačujem najemnino že cel mesec. Danes sem spala tam tretjič, ker je moj anxiety tok močen, da je nekaj drugač, da ful rabam ljudi okrog sebe, da sem ugotovila, da kak noro rabam družino okrog sebe, čeprav mi je šla noro velikat na živce. Ampak mene panika zagrab, če sem jaz naprimer tako sama v prostoru, a ne. In to je bil ful problem. Jaz sem mami po nočki cala po FaceTimeu, jokala panični napadi, kaj jaz delam kle, kaj jaz delam kle, a ne. Tako da sem v bistvu doma, ker sem ugotovila, ful težko priznat na glas, ampak da če sem jaz finančno samostojna, to še ne pomeni, da sem to kredi, da se odselam od doma, kot sem mislila, da sem redi. Ker me je strah moje glave. Ja, pa sem pa si še psa kupila. In zdaj imam še malega pesota. Tako da jaz sem v ful stresnem obdobju nekih sprememb. Ful se, naprimer, slabo počutam, ker se mi ne uspe odseliti od doma, tako kot sem si zamislila, da sem odselila od doma. In se počutam like a failure. A ne? Da sem tako stara, pa nisem sposobna živeti sama. Tako da moji plani v prihodnosti nimam planov, ker probam ne dajati, ne polagati nobenih pričakovanj na se, kakor bo, dan pa po dan. Res, tako. Ja. Ti? Jaz sem... Pač ful mi je težko odgovoriti na to, veš, zato ker itak misliš, da si cool, dokler pa še nisi cool. Ja. In je ful tako, pač v redu sem, imam momente, ko ful nisem v redu, ampak pač nekak se itak na eni točki toliko navadaš živeti s tem, da ti je tako... Everyday life. Ja. Tako da, mislim, jaz vem, da tu če lahko... veliko bolj normalno funkcioniram pač day to day, kot kar naprimer, ne vem, že skoraj 10 let nazaj. Pač moram še veliko delati na temu in ne veš, ful pravam, ker jaz sem imela ful obdobje na eni točki, ko sem bila prepričana, pa da sem pač recovered, pa je vse cool, sam zato, ker pač sem imela dobro obdobje, ful probam ne biti tako, samo zato, ker pač naprimer sem boljš, kot kar tok, zato, ker pač vem, da to, da sem boljš s hrano, še ne pomeni, da sem jaz razrešila stvari, ki so vzrok za to, da jaz nisem bila okej s hrano. In moram pač te stvari še ful razrešiti. Tako da pač, ne vem, to so I guess plani za prihodnost, pač sem delati naprej na temu, se nimaš zares izbire. Imate še mogoče kakšno zaključen misel? Karkoli želite povedati? Lahko kakšno sporočilo za gledalce? Jaz mislim, da v tem primeru jaz sem vedno, ko me ful velik ljudi vpraša, kaj pa je rešitev, a ne? Pa sem jaz tako, ja, nič, sam pač ne pričakovati, da te bo nekdo prišel rešiti, a veš? Jaz sem vedno ful pričakovala, da mi bo nekdo dal roko, pa mi bo nekdo drug namest mene rešil probleme, pa se začel ukvarjati s temi težavami. Ja. Če se pač sam ne začneš ukvarjati s tem, ti noben ne bo pomagal. Ja, jaz se spomnim, ko mi je enkrat moja psihologinja, terapevtka, mi je rekla, naj pomislim, kaj je moj cilj s tem. Zato, ker so se pogovarjali o temu, pač ko moj oče je samomor naredil in je bila ona tako, okej, ampak kaj pa zares ti drugač delaš od njega? Sej ti to pač samo podaljšuješ čez, ne vem, 15 let, ampak sej to je pač isto, sej pač, ker se ti zavedaš, da sej tvoj end goal je to, da pač
se tok se stradaš, naprimer, na koncu, da umreš, tako res pač, a ti hočeš umreti, tako, a če hočeš to, ok, pač lahko si nesrečen, dokler ti pač to ne uspe, če pa nočeš tako živeti, pa pač naredi nekaj glede tega, ne vem, pač začni delati. Meni je bilo to takrat tako, ok, fuck. Fuck res. Ja. Ja. Te to. Ja, sem pričakoval, kaj je bilo tako, ne, sem, da bo še to smer na koncu. Ne, drugače, ful hvala vam za sodelovanje danes. Jaz mislim, da bi tole super podcast, dober pogovor, ful so se odprli, tako da hvala bima. Gledalci, vi pa upam, da ste v tem le podcastu drugim uživali. Kot vedno, lajkal video, se naroči na kanal, če še niste. Napišite v komentar, kako se vam je zdel ta podcast, kakšno mnenje, pohvalo, kritiko, predlog za kakšno novo tematiko, recimo, ker zdaj bo ta podcast enkrat mesečno, vsak začetek meseca, tako da ja. In ja, to je to. Se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11, kaj je na vrsti novi triju. Evo je na kepcah. In tudi hvala vam za ogled. Čau. Super sta bile. Res sta bile super. Meni se zelo. V mesec ste ful pokonektor, jaz sem bi samo uno. Zdaj, kaj sem sploh je sklep izdeti? Se lahko grem.